Zdaj pa je čas, da se posloviš od svoje ekipe. Izvoli. Če pogledam od začetka Hexatlona pa do zdaj, po en stran sem zadovoljen, po drug pa nisem. Še preden sem prišel Hexatlon, sem mislil, da mi bo vse to šlo veliko bolj od rok. Ajde, trgite, probajte zdržati, kolikor se da. Borjaki, kolikor sem rekel, res. Ajde, kapljaki. Sam ta met na koncu mi je delal največ problemov. Sam ta met si v bistvu tudi lahko zameram. Ne? Samo zmeram. Drozijo. Hajpi ekipa, prav? Bom. Kaj prideš, kanadci. Jak se? V glavnem, vse si bom zapomnil kot Hexatlon si bom zapomnil kot najboljšo izkušnjo v mojem življenju. Soldier, pa kom bom trgi. Leta niso ovira, zapomni si to. Je Boris. Veš, kaj te se čaka. Se veš. Ljudi kao. Se vidimo. No, za svojo ekipo si želim sam, da res, da ostanejo čim dlje, da se ne kregajo, da so vedno pozitivni. Ne družim se več. Leži. Srečno. Kaj ti? Lepo te je bilo spoznat. Čau. Karol G. Proti ena Jadra. Padla. Obena enkrat sta padli v košaro. Ris je zmagal in imamo 4-1 za Jadra. Najlepša stvar. Ne vem, da sem spoznal dobre ljudi v tem šovu. Meni so bili čisto vsi pri srcu. Mogoče tudi zato, ker sem jaz nasploh dobra oseba in iščem v ljudeh samo dobro. Prvi del vse v tebi, pa lahko ti to zmagaš. Zgrešeno zadev je in konec je! Bravo, modri Jadran! In konec je! Prav. Ajde, punim, stari. Punim. Punim, veš. Se veš, punim. Jure, ekipca, pogrešil vas bom. Dajte vse od sebe, rdeči, srečno. Srečno, Ris. Ajde, čau.